Sponzor je makakešop.si, ker je plac, v katerem njihov. Smo, ne, ja. Je njihov. A, ne? Oni sponzorirajo tole, ja. Tako, kjer tako sva. Da plac. V redu plac, ne? Je, je. Ja. Kauč imamo od zadnji, leto. Gogalanca imate. Ja, tu imamo še kauč castinge. Ja, tam le gogalanca, folk sploh ne vidi. Sem, to je res dober, da imaš lahko v nekem delovnem okolju gogalnico. A ni? Jaz bi se dal visečo mrežo. To ja. Sem tudi že videl. Jaz mislim, da takoj, ko daš... In klesa slo pogoji za visečo ja. Mrežo, ja. Kar vidim. Ker so toliko prostorno. Jaz mislim, da takoj, ko daš visečo mrežo noter, to ni več tok delovni prostor. Temveč? Ja, rata bolj nek tak man cave, a veš. Kaj imaš, a zdaj pa mogo bi pisati te šale, ampak grem najprej se malo lešt. Ja, pa dobro, se, mislim, fajn je v delovnem prostoru, da imaš, veš, če si izmatran, ja. Da se imaš kam uležit, ne? Ja. Zato, jaz ne vem, izmatran... stare, za kakšne namene ti uporabljaš pisarno, ampak ponavad je ta komponenta no. Redna. Kauča. Ja, ampak... Popoldanski spanec. A ja, to... Jaz delam v pisarni, jaz več ali manj. A, jaz na Rome delam, vse to vem. Zato, ker doma lahko spišaš. A ja, valjda otrok spet. Pismo, moram reči, sorry, vsi, koji, ko dobite otroke, ratate, ful si neki, ja, vsi, vi, ko nimate otroke, vi sploh ne veste. Točno tako, točno. Koj ratate, fotri. Sam, če je res. Ja, pa, sam kriv, da imaš otroke, nismo mi ne. Krivi. Kako, ja, ne. To, ker nimaš otrok, pa ne veš. To je tvoj problem. Se pravi, med otroke je tako, problem. Da imaš, ne vem, preveč kil. Ja. Tvoj problem, ko to mene razlagaš? Exactly. Ko to mene razlagaš? Ja. Ej, sedim pa švicam, ko sam, da jaz lahko skušam, predvidoma, ti bo ne moraš ne ratati fotar. Ti imaš lahko tudi otroke, mislim se. Tudi to je res, ja. Sam po mojem prej skušal. Ti bi rad bil en suh človek. Ja, vsej delam na tem. Draga. Tudi delaš na tem? Ja. Okay. Mislim to, da si želiš, to verjamem. Ker tudi, če si želiš otroke, pa nič ne delaš na tem, se ne bo kar zgodilo. Ne? Bi te kar zaskrbelo, ne? Če dobiš otroke, pa veš, da nisi nič delal. Da nisi nič delal na tem. Bi se vprašal. In ja. Priješ domov, a to je ta neka Marija Jožef situacija, ne? Ja. Je to, ne? Ja. Ampak se nismo nič. Sicer rataš slaven ja. In znan na veke vekov, ampak se je malo tistega priokusa. Ja. Malo je grenkega priokusa. Ja. Sveti duh praviš, o? Ok. In v brojstvu prije trije modeli, ja. Ki prinesejo darilo. Ja. Ni sumljivo, niti malo. No in stareja, si šel kdaj na Ičko te gledat? To je odlična predstava. Nisem več še gledal. Je bila enka, dvojka bo še boljša. Ja. To je tako Terminator. Bil sem povabljen. To je Terminator. Isto kot Terminator. Ja. Vsakič, ko ste imeli, da zdaj nisem mogel prijeti, ker sem imel tudi jaz svoje predstavo. Ne, se ne bi rabil večkrat prijeti, dost bi bilo enkrat. Ja, pa je, da je toliko dobro, da kar hočeš še, pa še, pa še. Ja. Pa niti ne v njih drugih, samo Admirja še, pa še. Jaz sem šel štirkrat. Ti si šel štirkrat, Admirja sem gledat. Admirja nisem niti enkrat videl na tej predstavi. Ampak vse ostale... Ja, ker si ga ti zamenil, ne? Sem videl, Novaković. Novaković. Ja, ja. Ampak enkrat še ti nisi mogel, pa te je mogel Kuzman zamenil. Tako, res je. Skozi malo se mi zdi, da ta koncept Ičko ti ni zares. Da ima kar neki manevrskega prostora, ja. Bi človek rekel. Da naslova predstave ne jemljate tako resno. Kul pa je te pogledati, kaj Ičko ti dve, a kaj? Kdo? Ja, isti nastopajoči, ali kaj? Ja. Isti material? Ne, nov material. Nov material. To je pa bila fora. Da bi dal Ičko te dva, pa prav isto. Pa sam da jih daš drug vrsta reda. Sam da bi se vrstni red zamen. Ja. Ali pa da nekdo drug povezuje. Ja, wow. Admir povezuje. Admir povezuje, pa pove skače na ping-pong mize, a veš? Ja. Pa potem en Papič, potem v drugi polovici sezone pride z Berglami na odr, recimo. Ja. Neko to je bil dober akt, ne? Na začetku ste, videli ste, da nekaj manjka, ne? In potem ste upeljali enega, ko je ranjen. Tako je, poškodovanc. In ko bodo kar manjkal in ga nadomestil Novak pa Kuzman. To so bili tati sezonski prelomi. Ne? Ja, to je tisto, ko predstava raste s časom. Ja, ker ni... živ organizem je. Tako, umetnost ni... oponaša life. Ja. Ja? Denis je prišel do tebe, rekel, ej, Admir, malo ramo, eno novo stvar ramo malo. A si lahko ti kolen sfukaš, da imamo malo... Ja. Da imamo malo novo, da imamo busta. In vsi mediji so to pograbili. Od ledi naprej. Admir Bartic. Admir Bartic je zjebal koleno. Kako naprej? Ali so ičkati v težavah? A veš tisto? Yeah. Ali so ičkati?
ali bodo zmogli. Ja. Ali bodo ker je kar dosti stopnic na slovenskih odrih. Neben odr, zelo malo odro je, ki ni stopnic. Ne? V bistvu se, dokler nisi na Berglah, se ne zaveš, koliko stopnic je ja. Na teh prizoriščih, kjer nastopamo. Recimo Portorož, 81 stopnic. Da prideš gor. Auditorij, ne? Ja. Ja, to pa res, ja. 81. In ko imaš Bergle, potem to, kar začneš, kar človek, kar nam gra... Ja, glih, to se misle reči. Ti prej nisi štel stopnic nikoli. Prej, ne. Vzemaš pa Excel doma. Tu je... Si že pripravljen. Oh. Vem točno, kaj me čaka. Oh, zgremo na Ptuj. Oh, 62, šteng. Oh, ne, ni, nikjer ni tako hudo, kot Portorož. To mi je pa res. Lahko bi en tak mini vodič naredil po slovenskih odrih, kje so štenge, pa kje niso. S fokusom na štengah. Ja. Ja. To bi bil tak vodič, tak nišni. Tako je. Ja. Napišite v komentarje, če bi vi želeli brati vodič o štengah do stand-up odrov v Sloveniji. Drugač pa živjo! Poslušaš podcast, a res tega ne veš. Ja. Z vami sva Aleš in Sašo in pa na tretjem stolu Admir Baltič. Živjo, Admir? Živjo. Admir, folk te lahko, se pravi stand-uper, ne? Cool. Folk te lahko na stand-up odrih vid, kamer priješ z Berglo. Pa lepo smo rekli, da ga bomo na konc predstavljali. Lepo. A ja, joj! Daj ga zdaj ne, do konca. Daj ga do konca. Naslednji. Lej. Sorry, jaz pozabam to. Pa res. Pozabam. Dobro, srsem. Oprosti. Eno stvar predlagam, eno. Ja, oprosti. Pa še to ne gre. Sorry, ga bom zdaj do konca, pa povem naslednji. Pa ja, malo bi bilo zdaj čudan, da bi zdaj kar nehal. Ja. Ja. Sprav, stand-up, bom zaključil. Stand-uper. Ker me je res zanimal, kaj bo rekel še poleg tega, stand-uper. Ja, v kaj dogaja noter si? Ne? Tako. Ja, na radiju so te lahko slišali dolg časa nazaj. Ja, na radiju to... študenta, ki si ja, bil. To... Ja, ampak to. Že ja, dolg časa nazaj. Ja, to bil nazaj. Kaj podalpski selam. To, ja. Točno. Dobro, kar je še vedno mail, ki ga uporabljam. Ja, se to bila fora, ko si začel. Ne, mislim, ko smo se kdaj prvi maili preleteli, to je stranje, tako podalski sem. Ok, v redu, ne. V enka prašam, za kaj? To je vdaja. Ja, je... na radio študent. Očitno niste poslušali. Ja. Ja. Tvoja vdaja, nekaj podobnega, bila po mojem kot najen podcast. Ljudje vejo, ja. Ne pa, da bi rekel množično. Ja, tako je. Ne. Tako je. Je neka skupina, nišna skupina, ki to posluša in je fajn. Ja. Rej pa kar rekel, da je mainstream, pa ne, ne. Predvsem pa jaz vdaj nisem toliko veliko govoril, jaz sem bolj muziko vrtel. In to je bil pač, kaj je, koncept scenarija? Koncept je bil, da ima radio študent odajo v bosanščini. To je to. Za bosansko skupnost, recimo. Aha, ti si še predsednik tega društva? Ne, nisem. Sem rekel, čakaj, ti si bosanc? Kva? Ne, ti si, nisi več predsednik društva. Ne. Si predal to. Si bil, ne? Bil sem marsikaj. Všeč mi je ime izmeri bilo. Društvo bosansko-slovenskega prijateljstva. Mm. Ej, daj, in prideš noti sami bosanci. Ja, pa mi smo bili noter tudi. Ja, vi, ti pa. Ranko Babič. Buhinc. Začutil je, da smo govorili o njemu. Ali se mu boš javno? Daj se mu javno. Kaj, da se mu javno? Ja, daj se mu ja, daj. Kaj, si zihar? Ja, zakaj pa ne? Okay, vse tvoj podcast. Ja. Okay. Ti lahko delaš, ko češ. Ti si Saša, dobro razbil. Ti si Saša, fucking stare. Ej, Ranko. Kje si ti, Saša? Ej, snemam podcast. Ne, zakaj si povedal? Ja, ne bi smel povedati. Snemam podcast in je Admir tlele in Aleš pa Admir sta rekla, da se javam. Ja, ti da snemaš od zjutraj, zdaj sem tebe klical. Sorry, ja. Do kdaj snemate? Zdaj le, do še eno uro. Dej majki ti pokriči neki ptarabu nujno, eno slugo, ko švareta neko ne, ampak bomo sem prodal. Ok, super si prodal to. Daj se kar zelo ga vpraši, zelo ne, slugo. Ne, vrede, če rabimo minute, no. Te pokličem, Ej, fajn bo trans, čau. Aj. Zdaj si pa uno, a to ven zrezat ali ne? Ja. Ja, ne, mene to vredo, kar pusnut. Sam jaz sem bolj pričakoval tisto, ej, stari, kdaj boš ti dnar vrno? A ja. Veš, ali pa nekaj taga. Ja, to ba... Ti si meni 15 juri dolžen, kaj zdaj stare? A zdaj se pa javiš, ja, ko snemaš, ne? Bom to... oprosti, se bom zadolžil, ja. Da bo drugič bolj zanimiv ta podcast, ok? Mm. Neki. A mi posodaš malo denarja? Ne, hvala. Ej. Si mi še dolžen. Danes, Admir, ti veš? Ja, jaz vem. Mi dva ne vema in pojma. Sicer, kdo ali kaj je? Beseda je fukara. Fukara. A to je beseda tedna? Ne. Mislim, veš, da mi dva nismo tebe že imela prej, ko ti si glih znan po teh besedah. Ja,
Ti se ukvarjaš z besedami. Recimo. Mi jih imamo besedni tu. Človek. Mi jih imamo tu. Ful. Človek besede. Ja. Ja. Človek beseda. A ti si zdaj dal fukara, besedo zato mož. Ker pač to veš, da v kaj dogaja ne moreš dati. Tako. Ne, ker ni šlo. Koga mali kurec, ta internet, le. Na sestankih si, si večkrat dal to besedo, pa veš, ni šlo čez uredniško politiko. E, mislim, dal sem to besedo, zato, ker se mi zdi, da ko jo rečeš v, tukaj v slovenskem prostoru, ima še eno dodatno dimenzijo. Ne. Fukara. Zveni ja. Tako, ker... Hard. Ja. Ja. Fukena beseda, ja. Fukana, dost fukana. Fukana. Ja, dobro, na prvo žogo, kar bo verjetno mimo, je to, da pač ne, pripadnica ženskega spola, ki je zelo radodajna, bi lahko rekli. Ne? Fukara. Ona je pa taka fukara. Mislim, ženska, mogoče lahko tudi... Ki menjuje spolne partnerje rečeš, na, ampak... v krajšem časovnem obdobju. Razumem, kaj interval, hoč poveti. Ampak... Interval med njimi partnerji je konstantno manjši. A to? Ne konstantno manjši, ampak manjši. Frekvenca je kar... Na grafu manjši, bi to bilo... Bistveno manjši od poprečja. Ja, manjši od poprečja. Bistveno manjši od poprečja. Bistveno manjši od poprečja, ja. Tako. Če imamo mi to tak, recimo, če imaš dle cajta eno, pa ona tebe, sam tebe, ja. Ker lahko imaš ti... Dve. Lahko jih imaš... Ja, samo da imaš pa dve fukare, je pa že malo hecno. Ne? No, glavno, pa to ni... Lahko imaš dve fukare. Prosim? A lahko imaš dve fukare. Ne. Ne, samo to eno. To sploh ni ta beseda. Ne, se vem, da ni. Ne, sej, sam fukara, kar koži to je. Ja. A imaš lahko dve? Ali samo ena na svetu? Ne, lahko je več. Ajde, lahko je to predmet, je reč? Težko v bistvu reči, da prav predmet je pa nekaj, kar lahko spoznaš. Mislim, a lahko nekaj... fukaro primeš? Lahko, dejansko lahko, ja. A lahko dvigneš? Tu, tudi v določenem kontekstu, mislim, v določeni varianti razumevanja te besede jo lahko tudi dvigneš, lahko jo spodiš, lahko jo... Pismo, preveč dobro pozna besede. Kaj a ti si jo že spodil? Ne. Dvigno tudi mislim, ne. Ja, mogoče tudi, da bi kdo kdaj razumel, da nekaj, kar sem naredil, da je bilo to, da sem jo spodil. To se tudi na smehe, ko nekdo ve, na, ostali ne vejo. Jaz sem bolj zmeden zdaj, kot sem bil prej. Ok, a, se pravi, to, a to v Sloveniji je, obstaja? Če obstaja, ja. To kot pojav. Kot, ja, to je pojav? Ja, ja. To je pojav? Ja, lahko je pojav. Ker se pojavi. Fukara se pojavi. A, in jo lahko, zato tudi lahko odsloviš. Pa, tako. Pedi fukara. Tako je. A to žival? Ne. Ni žival. Okay. Oseba tudi ni. E, lahko je oseba. Ampak ni od lahko to... je oseba. Lahko je oseba. Ko? Ja. Lahko je, ni nujno, da je. Ni nujno, samo aj, ena, ampak lahko je. A je to tudi, a je rastlina? Ne. A je ekipa? Lahko ekipa je tudi fukare. Ekipa. Tako je tudi ekipa. Ekipa fukar napada. Napada so fukare. Fukara in gol. Aj, kako veš? Jako bil on, ne? On je bil... Da smo čist nezreli. Je pa dobro, no, igramo se z besedo. Ko, ko on je bil, ne, kaj, poljski nogometaš, ko so potem tak... Levandovski. Mm. En nogometaš je bil, ko so bili tem tak specialni, potem ti, ko so vsi šerali te njegove naslove, veš. Aha. Fukal, ali kak je bil, fukal. Okay. Ja, ja, To je podobno kot tisti bivši avstrijski predsednik vlade. Tako, ja. Ja. Ko ja, potem, ja. Ki ga zdaj ne bomo tukaj zdaj omenjali, ampak ne vemo. Ne bomo, vemo. Na kakšen način smo si ga privoščili. Ja, sam, ponujo se sam. Ja, to pa, ja, ne moramo zdaj reči. Ne. Nismo mi krivi. Kaj se ti ponuja, pač lahko ga sprejmeš. Ne? V glavnem... Ne, pa lepa pojav, a je vremenski pojav? Ne. Ko to aj. Bi lahko bilo, ne? A, ni. Spet fukara. Je to nekaj v športu? Ne, mislim, tudi v športu je na nek način en fenomen, ki je si prevzel to ime, ampak mislim, prav izvirno ni to iz športa, ne? Ni športa. Aha, se pa tudi športo ga na nek način lahko zaslediš. Ja, ko ugotovite, kaj je, bom pojavljal. A je to kakaj taktika? Ne. A je to kaj nekaj medicinskega, nekaj s temi ne, koleni? Ne, ne. Ja, bila sta blizu, ko sta rekla, če lahko človeku rečeš. Zato to je nekdo je. Pa ja, poklic. Nekdo je fukara. Nekdo je fukara, tako. A ja, ime mu je, tako. Ne, to ni ime. Primek. To je pojav. Pozdivek. Pojav. Pojav, oziroma
Lahko je tudi situacija, v kateri se nahaja določen človek. Ja, tako da rečeš v angleščini imajo bič, pa lahko rečeš tudi temu situacija, ne? Lahko. Ne? He's a bitch. Ja. Ali pa lahko rečeš... Life's a bitch. Ja, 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 ja. Se pravi v tem smislu? Recimo. Se pravi, to je... Je to japonsko? Ne. Je to japonska bitch? Ne. Kaj se ne, to je mogoče bosanska beseda. Bosanska beseda. Ja, mislim, jaz pač to iz bosanščine vlečem, ampak verjetno je arabskega izvora. Tako da. En pač lolek. Lahko je lolek. Lahko je en lolek. Lahko tudi en geni. Kaj kdo? Geni. Ali lahko geni? To veš. Ali je nekdo glup? Kdo je bolj ne, fukaren? To ni, načeloma to ni, kako bi rekel... Žaljivka. Lahko je žaljivka. Ok. Težko pa rečeš, da je to nekaj pozitivnega. Ne? Ok. Se pravi, to je žaljivka ali pa beseda, ki označuje negativne... Neko situacijo oziroma stanje, v katerem se nekdo nahaja. To, ko se zdaj rekel, se pravi situacija, v kateri se nahaja, ja, lahko rečeš, da je fukara. Situacija, v kateri se nahajaš. In ni fajn. Ni fajn. To je tako v slovenščini, mislim, jeba. Ne, jeba. Ne, bolj to je bolj socialno različno. Družbi, kaj se dogaja. Tako, malo kot družbeni fenomen. A je to, ko se nekdo poroči, ali pa kaj? Ne. A, zdaj naprej boš pa poročen, zdaj boš pa taka fukara, A ja, to je zate ta družbeni fenomen, ki je lahko negativen. Aha, če se poročiš, ok. To je to česar. Nek status človeka v družbi. Ja, tako. Da recimo tako. Brez domc. Tako. Revan. Tako. A ja, če si ti revan... Dok je revan? Revan brez domc? Ni nu, revan si zadev. Revan je. Spravo, situacija, revan človek. Revež. Oziroma, fukara... Je načeloma je, lahko rečeš, revščina, lahko pa tudi skupina revnih, oziroma nižji socialni sloj, lahko pa, da je tudi nekdo, ki je materialno bogat, ampak je duhovno revež, rečeš, duhovna fukara, naprimer. V športu je pa navijaška skupina nogometnega kluba iz Tuzle Sloboda, se imenujejo fukara. Veš, tako je, ja. Oni so fukara, mi smo fukara iz grada uglja i soli, kurac nas boli, Tuzla nas voli. To je njihov moto. Mama smo rekli do tunga tako da ja, austrijskega. To je revščina, ne? Oziroma, ja, ta. Prav, mi pozoraš malo narja, pa potegneš ven žepe, pa rečeš, kot fukara del družbe, je. Kot del družbe, ja, si ne želiš biti fukara, ne? Sirotinja. Ja, sirotinja, bravo. Sirotinja, fukara. Okay. Ja. Bravo. In potem tudi lahko tak rečeš, kaj pa ti kaj? Ah, bolj fukara. Dobar, tako lih ne, ampak lahko pa rečeš v smislu, una fukara tam. Ampak to niti ni tok na materialno, to je bolj tako na duševno, neko res. Duhovno plat, na karakter. Na to. Ono fukaro ima v opisu profila. Ne, vrednote ima pa to, ne. Tako, bolj fukara je neki, ni... Yeah. Tako, ja, okay. Slabe vrednote ima. Ampak veš, lahko je pa tudi ta obrat, kot pri teh navijačih, ne. Oni so pa to posvojili in iz tega delajo neko zajebansko nice. Zgodbo, ne. Ja, se lahko, ja. Ok. Ne. Tako da, evo, to je. Hodo! To je ta beseda, ne. Burek je podobna, ne. Kaj, burek? Ja, ko to je jed. Ja. A, nimaš za burek. Nimaš za burek, ja. Je to pa bolj socialni status, ne. Ja, pa recimo, pa on je en tak burek. To je predvsem v Sloveniji. Ja, tvoj, ja, v Sloveniji. Ja. Ja. V Bosni ni. Vem. Kaj, pri nas je tudi kekec. Nimaš za burek, v Bosni je burek tako, kaj kralj jedi. Burek je res dober. Se vem, pri nas je to dobro, ali isto kekec. Ne? Ja. Kekec, narodni junak. Ampak ti si krati, en kekec. Ti si en kekec. Ja, to, on je bolj tak en kekec, veš. To pa tako malo zgrešeno, ni? Ko v bistvu kekec je... Vse to. Edina filmska serija v Sloveniji, ne? Ja. Tako da imaš serijo filmov, v kateri isti junak nastopi. Kekec. Ne, pa, še gremo mi po svoje. Ja, to so dve. Ja, da, pa sam tam ni, a imaš tam enega močnega junaka. Ne, tam ne. Je več, ne. Tukaj je pa ja, kekec prav uno lik, kot Rambo, ja. Kot Rocky. Samo, se pravi, kekec je v bistvu edini slovenski blockbuster, ne? Ja, noben... Marvel bi ga, po mojem, z veseljem pograbil. Star, noben ne sovraž Slovencev toliko, kot drugi Slovenci. Tako, ne, kar ne moramo se
Ne maramo se, zato si kekca dol tlačimo, vse druge. A ja, misliš? Po moje. Malo ta, ja, ma ta nek, mehni smo skozi... Pa ne, jaz mislim, ja, samo tu... on se znajde, on zrihta stvari, mislim. Čim ja, sam zato kekac spoiler, da imamo to, da je kašen kekac. Ja, sam jaz mislim, da pri teh dveh besedah je preprosto, da so smešne. Kekec, burek, ne, so take kratke, hecne. Ne, ne veš, da bi ti rekel, da bi, a, un, kašen ta tvoj športnik, ne vem, smučar ali pa kaj je zmagal neki, kekec, a veš, ne? Ne delaš, ja. Ja, ja se kekec je že v štartu pomanjševalnica, ne? To, ja. Kekec. Ja, ampak bi bilo dobro, da bi bilo pozitivno, da bi se drago, gremo, to je, to je kaj pomanjševalnica od kek. Ja, tako, ja. Če naši reprezentanci ne gre dobro, ne, selektorje označi si, ja, kekec, zakaj je meni jav? Ja. Češko ta not, ne. Yeah. Da bi bilo pozitivno, dajmo to obrniti. Dajmo to obrniti. Je coolno, ej, the best. Me je super beseda. Super. Super, super beseda. Všeč mi je, da jo lahko ponucamo na mest. A veš tako, da smo jo lahko govorili cel cajt, pa nismo niti kleli. Ja. Ja. Mi smo se izobraževali. Ja, tako da, good. Naučili smo se, predstavili smo ga. Ja. Klic smo mest sprejeli, kaj ga bomo mogoče zbricali. Ne, verjetno ne. Ampak, a rabimo sam še sponzorske oglase? Sponzorske, sponzori še nismo. Pol pa gremo na dnevnik, ja. Ja, pa Štinovak. Ja, lahko, ja. Sponzor je, tudi to epizodo ne boste verjeli, makakishop.si, wow. Spletna trgovina, ki nas gosti, tu oni so, oni tu živijo. In prodajo tale kauče. Mislim, da na folk misli, da je to njihovo skladišče, veš. Tole, ja. Pa ne, pa folk tudi misli, aha, to, kar tu vidiš, lahko kupiš na, pa ne moreš, ne? Ne, makaki. To so neke, naju lahko kupite, vsega tega pa. Ja, ja, mi da sam na prodaj. Mislim, tudi Admir, v nekih mene terminih. Mene tudi lahko. Mislim, ja, vsi smo na prodaj za določene termine. Ja. Sam ne gor, ne. Ne na makakishop.si, ki si. Hvala makakishop za podporo, pa za vse skupi. Ja. Ej, Admir, kje te lahko ljudje zasledijo, najdejo nova sezona? Vsako soboto v oddaji Kaj dogaja na televiziji Slovenija, na marsikaterem odru po Sloveniji. Ki upaš, da ima čim manj stopnic. Ki upam, da ima čim manj stopnic, pa da ima publiko v spodi. Ja, kaj bedno je nastopati sam zase. Ma ni toliko bedno, ne sam je, pač sam finančno rabaš, se ne splača. Ja, ne rabaš najema dvorane za to, lahko si doma v pisarni. Cool. Najo pa lahko najdete na sašostare.com, pa alešnovak.si. Tako. Jaz sem tudi .com. Ti imaš tudi .com. Admirbaltič.com. Bam, ja. Točno to. To pa še pogledat, veš, da še nisem bil na tvoje spletni strani. Jaz tu že ful dolg, ne, ampak pet. Ampak je ful ažurno. Vsi nastopi so gor, ne? Včasih grem pogledat, pa me presenet, da še stoji. Lega vravca, da še kar tu. Kje ste me najdeli? Na spletni strani? Kjeri? Ej, se vidimo na sledi den. Čau. Čau. Se vidimo, čau. Ajde, čau.